Mladinska književnost v Sloveniji je literatura, ki je vse od 19. stoletja dalje namenjena mladim in otrokom. Je tudi edina književnost, ki potrebuje posrednika, torej osebo, ki bo otroku knjigo prebral, zaradi česar je izjemno pomembno, da je kvalitetna, saj podaja mladim na pot svet literature, za katerega je dobro, da ga ohranjamo vse do zadnjih dni življenja. Ob Svetovnem dnevu mladinske literature smo obiskali knjižnico Laško, kjer smo o tem, kaj berejo mladi, izvedeli iz prve roke. Izbrala sem par novosti. Prva je Zajčkova hišica naše odlične pisateljice Anja Štefan. Zajčku poplavi hišico, na pomoč pa mu priskočijo gozdne živali. Zgodbica govori o pomenu skupnosti, pa o medsebojni pomoči. Slikanico krasijo bogate ilustracije Hane Stupice. Potem Volkulja Bela in čarobni gost, to je napeta ekokriminalka Ivana Mitrevskega. Napeta kriminalka, v kateri nastopajo prefrigani poslovneži, pretkani politiki, evforični ekologi in seveda cel kup gozdnih živali. To je strip, ki poskuša okoljske probleme predstaviti na zabaven način. Tule je ena knjigica Lumpsteri, avtorja Žiga X. Gombača. Zdaj pa, kdo so lumpsteri? Lumpsteri so navihanci. Če dobro pogledate okrog sebe, verjetno tudi kakšnega ugledate. Lumpsterjem se od vragoli kar iskri v očeh. Delajo težave, nikoli niso pri miru, imajo strgane hlače, pa potolčena kolena in velike nasmehe na obrazu. Tole je zelo berljiva zgodba, meni pa jo je priporočil lumpster. Še ena zgodbica, kako sta Bibi in Gusti prezvijačila hrib Ide Mlakar Črnič, ilustrirala pa jo je Kristina Krhin. Ida Mlakar Črnič je knjižničarka in pravljičarka. To je njena že šesta knjiga o prikupnih pujsih. Nekega dne sta se Bibi in Gusti, tako ima namreč ime Bibi in Gusti, odločila, da splezata na hrib. Ker pa to ni povsem enostavno, poiščeta rešitev, kako bi ga prezvijačila hrib. Pa še zadnja, tale pa lepo sovpada z našim pravljičnim dnem, ki prihaja, mednarodnim dnevom knjig za otroke, govori pa o življenju, pravzaprav to je tenkočuten opis Andersenovega življenja. V pripoved so vpete njegove najbolj znane pravljice. Maja Kastelic, ki je ilustratorka, pa je z očarljivimi ilustracijami ustvarila pravi knjižni zaklad. Sicer pa je tole pravljico napisal avstrijski pisatelj Heinz Janisch. Takole bi rekla. Pri nas je povpraševanje po delih mladinske književnosti dobro. Moram reči, da odlično sodelujemo z vsemi vrtci občine Laško, tako da predšolski otroci pridno berejo oziroma poslušajo in si tudi sposojajo knjige za predšolsko bralno značko. Pri osnovnošolcih in srednješolcih pa je tako, da večinoma med šolskim letom več povprašujejo po knjigah za domače branje, bralno značko, za razne seminarske naloge. Moram pa reči, da smo prijetno presenečeni nad poletnimi bralci, to je akcija, ki jo vsako leto organiziramo med poletnimi počitnicami. Poletni bralci se odločijo, da bodo brali 30 dni, 30 minut in vse to zapisovali. Zdaj, kaj berejo? Še vedno posegajo po zelo branje, naprimer Harry Potter, potem razne zbirke stripov, kot je Mickey Muster,
Asterix, pa Garfield, pa Mulčki, naprimer. Priljubljena je tudi pisateljica Desa Muck zbirko Anica, Boh o Megi in zbirko Blazno resno. Moram omeniti še Primoža Suhodolčana, z pozor pravljicami pa s prigodami košarkarja Rante. Mladi bralci pa ne povprašujejo samo po leposlovnih delih, ampak povprašujejo tudi po poučnih knjigah. Zanima jih na primer vse o planetih, pa o zvezdah, pa o astronomiji, o živalih. Ne morem reči, da mi je bilo katero delo najljubše. Prav gotovo sem zelo veliko brala pravljice. Spomnim se tudi Župančičevih mehurčkov, pa potem Pesterne, Bevkove Pesterne, pa Kekca, pa potem kasneje mogoče Kozorijo jagode, Branke Jurce, pa Ingoličeve gimnazijke. O prihajajočem prazniku, mednarodnem dnevu knjig za otroke, bi bilo v naši knjižnici ob normalnih razmerah zelo živahno. Tako bi otroci prihajali na bibliotečne ure, na pravljice pa na ustvarjalnice. Tako pa bomo zdaj izvedli kviz na daljavo na našem Facebook profilu pa na naši spletni strani. Pripravili bomo potem tudi žrebanje in nagrade seveda. In povabili k izposoji digitalnih knjig na portalu Biblos in zvočnih knjig prek mobilne aplikacije Audiobook. In trdno bomo upali, da se čim prej spet vidimo v živo. Pomembno je, da beremo. Še pomembneje je, da beremo otrokom. S tem ne le, da jim predajamo znanje, besedni zaklad in ljubezen do knjig, temveč jih odpeljemo v svetove domišljije, ki ob potrebni krepitvi ustvarjajo boljše ljudi, ki bodo nekoč kreirali našo prihodnost. Spremljajte nas še naprej, vaša spletna lokalna televizija TV Laško.